Slovenija ima športno srce. Kdor obišče Slovenijo, vzljubi njen športni značaj in zmagovalno miselnost. Dobrodošli v deželi športne kulture, ki jo navdihuje razgibana narava. Tu najdete prizorišča odmevnih športnih zgodb, poligon za priprave vrhunskih športnikov, znanje in izkušnje organizatorjev odmevnih tekmovanj. Odlika Slovenije je neverjetna povezanost različnih prizorišč z nastanitvami, primernimi za športnike vseh rangov in kategorij, ter za zdravilišči in centri z vrhunskimi strokovnjaki športne medicine. Profesionalno podporo ponujajo panožne športne zveze in druge športne organizacije in agencije. Nov športni portal slovenske turistične organizacije združuje vse, kar za uspešne priprave potrebujejo športne ekipe ali športni posamezniki. Na spletnem stičišču športa in turizma so na izbiro. Prizorišča, specifično opremo za posamezne vrste športa, ustrezne nastanitve, podpora pri organizaciji športnih tekmovanj in prireditev, možnosti preventive ali zdravljenja športnikov. Vabimo vas, da raziščete novo spletno mesto, ki bo z neposrednim povezovanjem popraševanja in ponudbe pomembno podprlo nadaljni razvoj Slovenije kot vrhunske športno-turistične destinacije. V Slovenijo, gostiteljico uglednih mednarodnih in svetovnih tekem, prihajajo športniki po medalje, ljubitelji športa pa po izkušnjo slovenskega navijanja. Spoznajte športni značaj Slovenije. Odslej tudi na portalu športa in turizma.